Božično-novoletni prazniki so čas radosti, druženja, veselja in pričakovanj z okusom hrepenenja. Prazniki so, ko ljudje proslavljamo medsebojno prijateljstvo, veselo snidenje in ne nazadnje čas, ki pretrga enolično vsakdanjost. Skoraj da od začetka decembra je za vse to poskrbljeno v središču Murske Sobote, kjer so se in se bodo v sklopu prireditev prazničnega decembra zvrstili številni dogodki. Tako so pripravili tudi božično senje, kjer so ponudniki na 25 stojnicah ponujali bogato izbiro ročno izdelanih predmetov, primernih za praznične dni. Lokacija sejma in središče prazničnega dogajanja je glede na prejšnja leta spremenjen. O tem dr. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota. Letos smo naredili majhno spremembo, premestili smo tako božično-novoletni sejem kot samo drsališče na to lokacijo. Tisti, ki pridejo sem, pravijo, da to bila dobra odločitev. Vsi se verjetno s tem ne strinjajo, ampak tako je pač vedno, ko neke novitete uvajaš. Ampak kot so sami rekli, v mesecu decembru je mestna občina Murska Sobota z Zavodom za kulturo, šport in turizem in z vsemi ostalimi dejavniki, razvojnim centrom in tako dalje, pripravila res bogat program. Tako da vsak najde nekaj za sebe. In tudi za programom za najmlajše, programom za starejše in konec konca tukaj za gostinsko ponudbo in za stojnicami v času božično novoletnega sejma, se mi zdi, da je to tisto pravo, kar Sobota rabi. Pogostokrat pa se seveda sprašujemo, zakaj tukaj ni take gužve, kot je pa v Ljubljani. Zavedati se moramo, da smo malo mesto, lepo mesto, vesel sem, da tako in da velike prestolnice pač imajo to prednost, da jih obišče več turistov, da jih obišče več študentov in tako dalje, ki so tam. Je pa dejstvo, da tudi v času božično-novoletnih praznikov obisk turistov v naši mestni občini raste. Tega smo zelo veseli. Hotelirji pravijo, da so hoteli zasedeni za časa Silvestra in se mi zdi, da smo na pravi poti. Praznično razpoloženje še zlasti s ponudbo na božičnem senju je čutiti na vsakem koraku in to vrstne občutke deli tudi župan Aleksander Jevšek. To je občutek, ki ga mora vsak občutiti v sebi. Jaz osebno ga čutim kot čas, ki je nekaj posebnega, ki je pravzaprav čas tudi, ko se moramo spomniti na tiste, ki so sami, ki so osamljeni in to je tudi čas, da se jim pomaga. In mestna občina skupaj z dobrodelnimi organizacijami obišče starejše ljudi, obišče tiste, ki so socialno šibki in se mi zdi prav, da ta čas ne namenjamo toliko sebi in svojim občutkom, občutkom tistih, ki so potrebni pomoči. Ne samo v času Božiča, ampak tudi sicer. Drugače pa sicer manjka sneg, ampak tega smo že navajeni v zadnjih letih. Mislim pa, da je v Soboti, v naši občini že kar leta nazaj začel prevladovati nekoliko boljši optimizem. Na nek način grejo stvari navzgor, tako, kar se gospodarstva tiče, počasi, ampak vztrajno in da to tudi vpliva na večji optimizem nas, ki imamo to mesto radi. Ponudba na stojnicah božičnega senja je bila prava paša za oči. Raznolikost ter barvitost izdelkov in k temu še prijazna ponudba so pritegnili številne mimoidoče. Andreja Osterc iz Vuče vasi je predstavila blagovno znamko Grilli Naturai in ponudbo. Mi imamo dopolnilno dejavnost, ki se ukvarjamo z ekološko sivko. Ukvarjamo se z pridelavo eteričnega olja, z prave ekološke sivke. Potem imamo tudi hidrolat sivke, delamo trda mila z sivke, kopelno sol z cvetovi sivke, labelo, deodorante, kamilični hidrolat imamo tudi, zglavnike polnjene z ajdovimi luščinami pa z cvetovi sivke. Potem sestavljamo tudi darilne pakete, lahko si sestavite tudi sami po lastni želji. Imamo tudi doma ekološki jabolčni sok iz našega nasada, visokodebelnega jabolk. Potem imamo tudi pirino moko, gladko in grobo. Potem dišeče vrečke za v omare. Dopolnilna dejavnost je v domeni celotne družine. Sedanji čas pa prav primeren za nakup daril.
Okvarjamo se vsi, pomagamo si med sabo, mamatek večinoma sta na njivi, mi mladi potem delamo izdelke, darilo lahko ponudite svojim poslovnim partnerjem, svojcem, katerem koli je za vse primerno. Veliko zanimivih in predvsem izvirnih izdelkov je bilo najti na stojnicah. Še zlasti pa so poglede privlačili tisti, ki so vezani na božično-novoletne praznike ter dekoracijo povezano z njimi. Stojnica Sandre Šnep, Anče Banče iz Košarovec je ponujala naravne materiale in veliko domiselnosti. Večino stvari delam iz naravnih materialov, iz nabranih storžev, vej, pač kar se najde po gozdu in po parkih in doma. In pač ja, delam te smrečice malo drugače, da niso čisto običajne in jim zaviham vrh. Ponudba večina razstavljavcev božičnega senja bazira na njihovih hobi dejavnostih, ki pa se mnogokrat spremeni v dopolnilno dejavnost. Sandra Šnep sodi mednje, zaupala pa nam je, kje in kdaj lahko kupite njene izdelke. Začelo se je kot hobi oziroma je še vedno čisto kot hobi, sicer imam osebno dopolnilno delo, da pač lahko uradno prodajam izdelke, drugače je pa še vedno hobi in pač uživam v tem. Iz Prekmurja zaenkrat še ne, me pa najdete na Tretjinem senju. Ponavadi prodajam tudi adventne venčke, pač pred prvo adventno nedeljo, zadnji dve leti v pokrajinski študijski knjižnici Murski Soboti in pa na božičnem sejmu. Na božično-novoletne praznike nas spominja vonj in okus po kuhančku, cimetu in slastih medenjakih. Le teh ne bi smelo manjkati ob domačem ognjišču. Tako meni tudi Gregor Celec, medičarstvo Celec, ki je zaprisežen tradicionalist. Medenjak je za takšne lepe praznike, kot so božični in novoletni, ne smejo falite. Na vsake kuči ne smejo falite. Morda kakšen je cimet dodate, kaj podobnega v drugih medičarskih izdelkih, da malce zadiši še bolj praznično? Cimet, klinčki, to je ta prava kombinacija, jaz rečem. Medičarstvo sodi med redke poklice, ki pa vsaj v deželi ob Muri še ohranja večstoletno tradicijo. Ja, lahko rečem, ko v Sloveniji, ne, ni poklica medičarskega, tu se moraš priučiti. Ja, tako sem se jaz prestaran oči priučil, sladičarsko šolo imam, na kar me on to vsega naučil. Je pa res, pri nas v Pomurju, ne, je ta obrt malo bolj cenjen, kot pa rečemo na Štajerskem, Ljubljanskem, Gorenskem. Niti tam ga tega ne opaziš, ne? Posebna ponudba za decembrske praznične dni božično senje. Zdaj imamo, prav za božične imamo, rečemo, takšne obeske z posvetilom 2019, srečno, pujčeke za srečo, potkvice imamo, te še imamo take babike, mi pravimo lilike, pravimo, tu imamo tote takšne, kako se reče to? Pika polonica. Ja, pika polonica za srečo, ja. Pa vidim, da imate tu palčke za obesek na božično delo. Ja, to pa za imamo nekaj novega, to pa za imamo, ja, gorka se lahko obesek, to tako lepo zgleda. Pa dobro, menda tudi. Sladko. V drevoredu Martina Lutra, kjer je letos nameščeno tudi drsališče, veliko mladih izkorišča priložnost za drsanje. Katjo iz Murske Sobote in Saro iz Radencev je ujel objektiv naše kamere. Tretjič je sem, to leto. Ja. Povabila si kolegico iz Radencev? Ja, sem malo prišla na kuhan vino pa se drsati. Ja, tak. Kakšne vzdušje, veliko mladih je tudi kaj takole za pogledati, še kaj drugega? Ja, veliko mladih, pa otroc, pa tudi božično senje, to je zanimivo zdaj. Je res, je, lepo. Na stojnici Nine Štivan iz Brezovcev piše po koloko na ogled in prodajo pa unikatni nakit iz lesa. Leta nič manj bleščeč kot tisti ta pravi in še kako primeren za čas prednovoletnih obdarovanj. Ja, res je, saj je z lesa, ročno poslikano z akrilom. Kar je pa letos novega, je pa, da se mogoče še najde kakšen kamenček svarovski zraven. Ročno graviran. Nina, je to vaš hobi? Se s tem ukvarjate poklicno? To je v bistvu moja ljubezen do ustvarjanja, moj hobi in to delam za dušo. Dosti stvari delam sama, tudi brušanje, piljenje, lakiranje, ampak moraš pa poznati tudi prave ljudi. Ob stojnici po koloko z nakitom iz lesa se je mudila Andreja in zanimalo nas je, s kakšnim namenom. Ja, gledam. Mogoče bo kaj, ne vem.
še izbiram. Ja? Ste, zelo lepo darila. Ste letos prvič na tem božičnem senju? Ne, dejansko sem danes že drugi dan. Sem pa bila prejšnje leto že tudi. Prejšnje leto, ja. Lani. Kaj božično, novoletnega vzdušja, prazničnega vzdušja ob tem občutite? Ja, je kar fajn urejeno zdaj, spok na nove lokacije. Je vzdušje fajno. Veliko tega, kar bi lahko podarili kot darilo najdražjim, je bilo moč videti in kupiti na letošnjem božičnem senju. Sicer pa se da osrečiti in razveseliti tudi na druge načine. Z lepo besedo, stiskom roke, iskrenim voščilom. Leto vam v teh prazničnih dneh, drage gledalke in gledalci, namenja tudi dr. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota. Želim vsem občankam in občanom blagoslovljen Božič, srečno novo leto. Mejmo se radi, bodimo zdravi.